cari cristiani, la nostra patria, benché originariamente vorrebbe dire la casa del Padre e spesso indichi soltanto la terra natale, pure oggidì è adoperata a significare il consorzio civile di un popolo e la sua stabile dimora. Cos'è dunque la patria? Non è altra cosa che la famiglia ingrandita, è il territorio dove siamo nati, il suolo che il Dio ci ha preparato nella grandezza secolare dei suoi disegni, nel mistero della sua provvidenza. La patria non è solo il suolo che ci ha visto nascere, è ancora molto di più. È il sangue che scorre. Pustite io nei sei sioce in pomirì. No, potembo mo molili. Molite o lasciani prepovedano. Molimo. Occe nasce, se ne vesti, se c'è un po' di tuoi me. Predic nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesi, tako v zemlji. Kaj je, Katina? Nič. Zakaj si jokal? Ne vem, se so vsi jokali. Kaj, danes ni nikogar? Nikogar. Ampak čudno, se so vsako nedeljo po maši prihajali ljudje prositi za kako uslugo. Možje se zbirajo sredi vasi. Kaj pravijo? Nisem poslušala. Gospod, nekaj bi radi z vami govorili. Tudi jaz bi se rad z vami pogovoril, toda ne zdaj, po večernicah. Prej bi radi govorili. Ali bo vedno tako, kot je bilo danes? Tako kas je prišel. Tega se nisem sam izmislil. Pa kdo je to ukazal? Sej sami dobro veste, videli ste jih. Ha, kdo pa ukazuje v cerkvi? Sej, toda kaj ne bi storil proti sili? Uprli bi se, upriti bi se. Mar se nisem uprl. Nisem podpisal. Ste pa pridgali. Zgodi vse po starem. Kje? V rupi, v sušju. V rupi, v sušju, ja. Nič nismo razumeli. Če bi bili po latinsko povedali, ne bi mogli manj razumeti. Kaj bi se prepirali? Naj ključari zaklenijo cirko. Kaj bi jo zaklepali? Po biranju bodo pa prišli po biranju. Če kdo misli, da ne zaslužim kruha, ki mi ga dajete, naj me zapodi, ko bom spet stopil v njegovo hišo. Ampak Bog ne more biti krivič. Bog nas ne bo zapustil, mar mislite, da mene ni hudo, kot ogen me peče. Zaupajte v Božjo pravičnost. Do nač kofa stopim, če bo treba. Dotlej bomo pa molili. O, Bog daj. Dobro dož. Že smo mislili, da te ne bo. Lepo časi, lepo časi. Čedrmac je samo pol grešnika. Pol je po laško pridigal, pol pa po slovensko molil. Še vedno smo v večini. Kaj boš? Kave ali vina? Iz brd so mi ga pripeljali. Brid zmeša glave. Pa saj moje že tako zmeša. Saj je znali, prav tako. Martin, da so te bili vrsničani hudo prijeli, res? Žal niso povsod vrsničani. Mar si kaj bi bilo drugače. Tvoj bi se naprli, pa če bi jim po turško pridigal. Ti si podpisal? Trikrat. Težko je čakal, da so mu prinesli. Ne trikrat in tudi težko nisem čakal. Kaj me gledaš, Martin? Nisem bedak, da bi hodil čez hrib, ko je zložneje po dolini. Vi boste prišli prav tja, lepo v Vinku. Ko bi bili vsi trdni kot skala, ne bi bilo treba hoditi čez hribe, niti skozi dolino.
Pogovoriti bi se morali. Pred leti se nihče ni pogovarjal, pa smo bili kljub temu vsi kot eno. Verniki in duhovniki. Če so se tega znova lotili, so se dobro pripravili. To ni punca iz cun, ampak ima trdno hrbtenico. Kakšno hrbtenico? Se ni treba, da vse izblebetam. Noben škof ne bi mogel dati podpisa pod tako listino. Se ni treba podpisa. Se so še druge poti. Tih pristanek, izvijanje, umivanje rok v slogu Poncija Pilata. Z globokim obžalovanjem jemljemo na znanje, srce se nam krči. V molitvi se vas bomo spominjali. Da so nekateri cerkveni krogi istih misli kot politične oblasti, to vem. To sem sam slišal. Tudi Morandini je slišal, ne Morandini? Bog nam pomagaj. Vsak naj stori po svoje vesti. Vesti so zelo različne. Ali ne, Skobin? Vesti so različne. Pa tudi mnenja so različna in le eno mnenje je pravo. Katero? Da so vse besede le udarci v vodo. Poleg tega pozabljate, da smo državi dolžni pokorščino. Mi nič ne pozabljamo. Ti na marsikaj pozabljaš. Po tvojim bi se ne smeli ustavljati zlu. Tudi pokorščina ima svoje meje. Dvema gospodarima ne more služiti. Nam se ne bo treba zagovarjati pred Bogom, kako se bodo morali tisti, ki so to zakrivili. Žvan, kaj te ni nič k meni? Se nikamor ne hodim. Zmeraj si v mestu. Ali mar nisi? Kavaljere Caneti pa je tvoj prijatelj. To je tisti, ki je revežem poneveril denar, ki smo ga zaupali. Latinca. Martin, gre. Lahko noč. Je bil Jeff tu? Ja. Ob tej uri? Kaj pa je hotel? Po tebi je vprašal. Po meni, da je vprašal? Čudno. Saj sva se srečala, pa ni nobene zine. Daj mi skodelico kave. No, kako je, Katina? Kaj pravijo ljudje? Kako kaj pravijo? Glede pridige, glede molitve. Lepše je bilo prej. A tako pravijo. Vsi me vprašujejo, kdaj bo spet po starem. In se polni hvale o tebi. Še bo tako, kot je bilo. In če ne puste, da bo tako, kot je bilo, tudi drugače ne bo. Ne, ne bo. Če bodo vsi slušali, jaz ne bom. Ne, ne bom. Ne me rajši vrže v ječo. Moj Bog, kaj govoriš? Tako bodi. Mi več vemo, kot si mislite prečastiti. Nobenih skrivnosti nimam. Ne pred Bogom, ne pred ljudmi. Prečastiti? Ne. Svoje mnenje sem vam že zadnjič povedal. Mi se ne moramo ozirati na vaše besede prečastiti. To je upor. V cerkvenih zadevah... Da. Toda kot državljan ste dolžni pokorščiti na tudi politične oblasti. V zadevah, ki se tičijo samo cerkve, sem dolžan ubogati samo nad škofa. Da. Torej, dokler širite v cerkvi protidržavno propagando, nima država le pravice, ampak tudi dolžnost, da temu enkrat za vse le naredi konec. Ne morem si učitati najmanjšega prestopka proti državi. Dokaze imamo prečastiti.
Proti meni? Zakaj ste tako svoje glavi? Vsako prerekanje je tu jalovo. Če se ne odaste danes, se boste morali odati jutri. Gospod poročnik, ste me prišli aretirati? Prav. Uklenite me in pojdem z vami. Če ste se prišli z menoj pogovarjati, tudi prav. Pogovoriva se. Ne dovolim pa, da bi upili nad menoj. Tu je moja hiša. Pomirite se, prečastiti. To je moja grda navada. No, prav. Pogovoriva se v miru. Vendar mislim, da so vse besede za manj. Te stvari tičijo mnogo pregloboko, da bi jih smela midva urediti. Ured jih morajo spraviti najprej najni predstojniki. In če so jih že? Ne verjamem. Zakaj ste tako v svoji glavi prečastiti? Svojo trdovratnostjo si pripravljate na nesrečo. No, kaj naprimer? Razne neušečnosti, ki bi jih v svoji starosti bridko občutili. Prav. Na razpolago sem vam. Do zdaj nimam še nobenega takega ukaza. Vsi so že podpisali. Ne vsi. Motite se. Torej nič? Ne. Pod nobenim pogojem. Pod nobenim. Koliko zahtevate prečastiti? Kako? Ne razumem. Tri tisočake. Pet tisočakov. Prosim, da takoj zapustite to hišo. Žal mi je prečastiti, tola. Prositi vas moram, da me spremite do čedala. Aretacija? Ne. Imam nalogo, da vas predstavim oblastem. A? Torej, aretacija v rokavicah. Me ne boste uklenili? Ne, ne. Kdo to pravi? Samo majhno zaslišanje. Podpisali boste. In če se uprem? Tedaj prečastiti, bi vas moral odvesti silo.